Danes je z nami lik nepogrešljiv za slovensko alter kulturo. Kot DJ, glasbenik in producent je na sceni že 30 letja. Muziko je rolal v klubu Disco Študent in bil eden izmed prvih, ki je v Slovenijo vfural punk, hip-hop in tehno. Soorganiziral je prve gejovske in ženske večere, na katere je hodila vsa Evropa za metke danes vsem znanega kluba K4. Kot ustanovni član Borgezije je bil aktiven v gibanju Fave. V začetku 90-ih je ustanovil audiovizualni projekt Bast, kamor je vabil pisano druščino domačih in tujih glasbenikov. V svoji karieri se je podpisal pod več kot 20 avtorskih albumov. Njegovo producentsko delo obsega sodelovanje z raznolikimi ustvarjalci, Toži Babe, 2227, Diki Bihardi, Peter Levšin, Sidarta, Olivia in drugi. Poleg tega ustvarja glasbo za gledališče, filme, plesne predstave in videoprojekte. Nekatere izmed njegovih zadnjih stvaritev pa so produkcije za Melodrom, Lady Bird, Stroj Mašin in Vesno Zornik. Z nami je Aldo Ivančič. Živo. Prvo vprašanje, da ti postavim, kdo ti si sploh, kaj ti sploh delaš, kaj je tvoja vloga? Za ljudi, ki se ne spoznajo tako na muziko, recimo. Ne? Mislim, da je moja vloga ustvarjati dobro muziko, ne, recimo, tako. Zdaj, v kakšni poziciji se pojavim, ali sem v poziciji kompozitorja matičnega benda kot Borgezija, ali pa kot producent, ki pač pol poskrbi za končni izdelek kakšnega drugega benda, izvajalca, tako da v bistvu glavnem s muziko se ukvarjam. Ne? Producent, ne, zdaj, kaj spoh pomeni ta izraz producent? Zdaj, v tem smislu, ti nisi en unih producentov, ki bi najdel enih pet plušnih punc, jih lepo oblekel in naredil muziko in jih pofural, ne? Ne, ne, v bistvu sploh ne. Mene v bistvu bolj zanimajo avtorski izvajalci, ki imajo že sami eno svojo zgodbo in jim jaz v bistvu na en način pomagam izoblikovati ta končni zvok, ki se sliši na plati. Če je tle v bistvu, če gre za klasičen band, ki sami se špilajo, ne, pol pa nekakor gledaš, da kreiraš zvok iz benda, ki je, ne. Povej mi, Kleš, za začetek malo, kako si ti spoznal glasbo, kdo te je nadušil? Ma, jaz mislim, da sem v bistvu glasbo začel poslušati prek radija, v bistvu, ne. Takrat kot otrok doma nismo imeli kakšnega gramofona ali karkoli, ne. In skratka, prva ljubezen je bila to skozi radio, ne. Muzika. Kot najstnik sem padel na te zgodnje glam rock finte, T-Rexi, Slady, Sweetie, to sem ful poslušal, ne. Pol pa je prišel Hendrix in je bil totalen šok, ne. In potem sem zelo hiter nekakor prišal to na nekakšen jazz rock, recimo. Kakšni Mahavishnu orkestra, Chick Corea, Stanley Clark. Pol so prišli tudi Oregon, ki bodo zdaj tudi nastopali v Kino Šiška, ne, akustičen jazz. Potem Rock in Opposition, pa Sinfo, Rock, skratko. Puli sem imel ful dobro ekipo, friendov, ne, ko je vsak od nas nekakor sledil eni sceni. Nekdo je poslušal West Coast, pa se pravi Dorsey, Quicksilver, Messenger Service, Jefferson Airplane, Tanjiro, ne. Drugi so bolj poslušali angliški sinfo rock, Genesis, Yes, Emerson, Lake and Palmer, Soft Machine, jazz rock, Tanjiro, ne. Tretji bolj hard scene, Led Zeppelin, Deep Purple, apsolutno ne smo pozabiti, ne, so bili zakon, ne. Pol pa je že prišel punk, pa 80. Novi val, konc 70-ih, 80-ih. Ti si začel v bistvu tam nekaj začetku 80-ih. Začetku 80-ih, ja. Se pravi, si že skoraj 30 let na sceni nekak, ne. Ja, tam nekje, ja. Pa še vedno imaš, ne vem, zdaj glizanč sem poslušal Lady Bird, pa Tango Apasionada, odvisni zornik.
tako, še vedno sveže ideje, še vedno nove ideje. Kje ti črpaš? Kdo je tvoja muza? Ma, meni se zdi, da mi je moja muza v bistvu so mi sodelavci. Ne? Uh-huh. Nekakor vedno izhajam iz tega, kar začutim od sodelavca, pa potem nekakor te neke skrite momente se mi zdijo, ti skriti momente se mi zdijo najbolj zanimivi pri sodelavcih. Da se vrnemo na tisto prvo vprašanje, ne, to, da v bistvu me ne zanima umetno ustvarjati nekega umetnika, ampak v bistvu zdi se mi, da je vloga producenta bolj ta, da poskusi izvleči maksimum iz avtorja, s katerim delaš. Ne, to se mi zdi najbolj pomembno. Se pravi, ne podariti ribo, ampak naučiti loviti ribo. Ne, se mi zdi to bistveno bolj zanimivo. A pa, ne. Kaj pa projekti, ki jih delaš? Recimo dobiš muziko za gledališče ali pa za film. Ne? Kako se lotaš pol tega? Ti? Kako najprej izberaš sprav glasbenike, najprej razmišljaš o inštrumentih, tehniko snemanja, kako boš vse to skup dal, kje se začne ta proces? Spet izhajam iz materiala, s katerim nekakor delam. Ne? Se pravi, če delam nekaj za gledališče, pol pa tukaj sledi, ali pa za plesno predstavo, ne, sledi pol debata z koreografom oziroma z režiserjem, kaj sploh, kako pa kaj narediti, ne, in šele pol se gre to delati. Ne. Kaj pa živi nastopi, ko delaš kot glasbeni tehnik na živih nastopih, koliko tam, kakšen je tam tvoj input? Ja, spet odvisno od scene. Mislim, seveda, vsak ima eno svojo zgodbo. To, meni je načeloma, v bistvu mi je všeč dub, Jamajka, pristop, ki so ga razvili tonski mojstri iz Jamajke, se pravi, dati ene nove dimenzije z efekti, z delay, reverbi, ne, se pravi, zame tonski mojster ni neki statičnega, to, da naštimaš zvok, pa pol kadiš zraven in se pogovarjaš, ne, ampak nekakor skozi iščem neko interakcijo med mano in bendom, ki je na odru, ne, vedno se da nekaj boljšega narediti. Večina tvojih projektov je pa drugače audiovizualnih. Ne? Kaj črpaš iz te slike, iz videa? Tukaj gre pa spet, bi rekel, za to eno interaktivnost. Recimo, ko smo delali Borgezijo, ne, in smo izdali dve videokaseti, ki so se veliko prodajale tudi po Evropi. Ne. Prva videokaseta je sploh išla v koprodukciji z eno italijansko firmo. Ne. Nekakor spet je ta neka interakcija med muziko in vizualijami. Ne. Ali bi se delo tisto, ki pol je v glavnem povleklo to vizualno zgodbo za sabo. Ne. Se pravi, da v bistvu bolj video nadgrajuje muziko, kakor obratno. Tako, v glavnem. Ne. Ampak v bistvu tudi smo delali projekte, ki so bili čisti, bi rekel, video projekti, ki potem na en način spet diktirajo audio zgodbo. Kaj pa ti? Pripravljaš ti kaj novega? Borgezija sem nekaj slišal, se pripravlja. Ja. Z Basti se kaj dogaja? Z Basti so trenutno na stand-by-u in v bistvu plate že pripravljena in bi bilo treba to zdaj nekako končati. Ne? Z Borgezijo pa jaz upam, da do konca leta, da bo končno narejen ta nov komad, ki ga delava z Darijom. In v bistvu počasi se pripravljajo še novi komadi, tako da računam drugo leto, da bo plata zunine. Kaj pa zdaj to, ko ste izdala Best Of, kakšen je bil odziv? Odziv je bil v bistvu presenetljivo kvantitativen. Pomeni, da v bistvu sva bila totalno presenečena, ne, nad odzivom. In
to nam je dalo na en način tudi spodbudo, da, da delava na, naprej. Res je pa, da sva upadla v ta en, skoraj bi rekel, revival vseh teh mogočih in nemogočih bendov, ki se na novo zbirajo, ne, in kar se mi zdi absolutno pozitivno in legitimno, ne, zakaj se pa to zdaj je tak trend tega revivala, pa ne vem, meni se zdi bolj simptomatično to, zakaj niso ta novi bendi toliko popularni, ki, a veš, ki je tudi kar neki kvalitetne muzike, ne, ampak očitno se ta glasbena industrija nekakor vse skupaj se življenje popolnoma spremenilo z prihodom interneta, ne, in življenje se bo še bolj spremenilo, kar je cool pa svoje, ne. Underground v Sloveniji, to me zanima malo. Ti si prisoten v slovenskem undergroundu, že sem prej povedal, že ja, 30 let. Mislim, da je underground, kako bi rekel, slovenski tak kot svetovni, ne, ima svoje uspone in padce, ne, ampak mislim, da ko zdaj pogledam, kakšni klubi so po Sloveniji danes, pa 25 let nazaj je vsaj ta infrastruktura, se mi zdi, da, da se nekako normalizirala, ne, da smo končno v Ljubljani dobili en normalen prostor, ki je lahko, točno tako, ne, ki je lahko vidimo dejansko veliko kvalitetnih novih bendov, ne, in to je nekaj, kar se mi zdi najbolj pomembno za domačo sceno, ne, da je, kako bi rekel, da glasbeniki imajo priložnost videti te sveže bende, ki, ki se mi zdijo itak najbolj zanimivi, ne, a veš, enkrat, ko postaneš bend, ki fila velike dvorane pa štadione, tukaj se pol že malo zgubi ta, bi rekel, neka inovativnost, ne, in prav ti bendi, ki zdaj prihajajo v Kino Šiška, se mi zdijo, pa tudi na Metelkovo in tako naprej, ne, to, to je nekaj, kar je absolutno vredna informacija, ne, ta neposreden stik s svežo produkcijo. Ne. Kjer je prostor v Sloveniji, kjer je tep najbolj ljubo delati zvok? V bistvu je to, kako bi rekel, tako relativno, ne. A veš, včasih imaš perfektno opremo, pa bend nekakor ni tisti večer najbolj razpoložen, nekaj se zgodi in ni, ni najboljši špil. In pol pa špilaš v nekem placu, ki, je, ki ima ne minimum opreme, ampak tisto malo pod minimumom, ne? Ampak je bend dobro razpoložen, vsi smo dobro razpoloženi in se zgodi tisti čudež in je the best koncert, orgazmičen in, in se pol en teden super počutiš. Ne. Mm. Recimo zadnjič, ko sem delal Melodrom na Vrhniki, ne, aha, na Vrhniki. Zakon, ko je dejansko full mečken klub, full skromna oprema, ne, ampak je bil koncert preprosto genijalen. Ne. A veš, tako kot no, vse za Šiško sem tudi slišal, da je bilo lušteno. V Šiški je bilo tudi v red, fajn, ne, ampak je tudi tak, taka bistveno večja odgovornost, veš, tisoč ljudi, da, polna dvorana in tako naprej, ne, in pol pa in tudi so nekakšno, nekakšno, bi rekel, drugačni izzivi, ne. Tudi, ko se spomnim, teh koncertov, ki smo jih imeli z Borgezijo, pa praktično po celi Evropi, ne, nekakor in nastopali smo na festivalih, ko je bilo po 10-15 tisoč ljudi, ne, ampak skozi vsa ta leta mi je ostal spomin neki koncert v Birminghamu, ko je bilo kakšnih 100 ljudi, relativno malo v bistvu, ne, ampak je bil to
totalen rastr, ne, ali pa ne vem, Göteborg, kar naenkrat zaštekaš, da cela dvorana poje v slovenščini, ne, Švedi poje v slovenščini, ni upanja, ni strahu. In, tako da nekakor to najboljši placi se mi zdijo to, kar je Živa prej rekla, tudi to mehen prostor 200 ljudi. Ja, čist drug občutek. Ne, čist drug občutek velika kot velika dvorana. Ne. Pri velikih dvoranah pa to mi všeč ta šus, ki ga dobiš, ne. Ko prideš na Slayer, pa butne. Glih dan sem miksil stroje, mašin na Trgu Republike, ne, in je bilo the best ozvočenje in je bilo tudi tako. In je to drug feeling kot pa v mehnem klubu, ne, ko miškeš. Drugačne emocije so in vse cool, eno in drugo. Ne. Kaj pa ena najbolj nenavadna, najbolj nora stvar, ki se ti zgodila na živem nastopu? Ne vem, dal si tako čez Borgizijo, pa mi smo bili eni od, z Borgizijo eni od prvih v Evropi, ki smo imeli Atari na odru, ne, in v bistvu procesirali zvok direktno v živo iz računalnika, vse povezano z midijem. Jaz sem celo imel mikser na odru, pa sem miksil in Darja in vse, ne. V bistvu, jaz vedno nekakor gledam, da mi je tisti trenutek the best, ne. Tukaj in zdaj, ne, in to, kar se je pa zgodilo, se je pač zgodilo, ne, veš, ko 30 let delaš, ko nastopaš od Singapurja, Indije, kompletna Anglija, kompletna Zahodna Evropa, ne. Fajn so bili tisti občutki, ko smo šli, fajn je v bistvu, da danes, da ni več teh meja in tako naprej, ne, to se mi zdi en od takih plusov. Naslednje vprašanje, Aldo, kako so povezane droge, seks pa rock'n'roll? Jaz mislim, da rock'n'rolla brez seksa in droge ni, ne. In glih zadnjič sem recimo z Neta snel dol en film od Jean-Luc Godara, Sympathy for the Devil, ki je v bistvu film o Rolling Stonesih pa o Black Panthersih, ne. In tipi non-stop kadijo čike in marsikaj v studiju med tem, ko so snemali, ne. In danes to težko, da bi nekoga prepričal, da v kakšnem takem velikem studiju, kot so oni takrat snemali, ne, da kadiš pred opremo, pa tako naprej, ne. Skratka, se mi zdi, da v bistvu je na en način tudi point rock'n'rolla to, da razsuva te predsotke seksa, drog in tako naprej. Ne. To vršča rock'n'roll v te, bi rekel, med te tribalne umetnosti, ne, s tem, da je ta tribalna umetnost urbana, tribalna. Ker so v bistvu in muzika in seks in droge nekako so taka primarna emocija. Emocija, še veš, kaj. Ja. Spravo, vse to nekako je že izpravo njim. Ja. Sicer po drugi strani, ne, če pogledaš vse te izvajalce, ki konzumirajo neskončno količino drog, ne, pa jim to apsolutno nič ne pomaga, ne. Elton John ali pa ne vem, ško so ful nakokirani, nadrogirani pa tako naprej, ne. Whitney Houston pa tako naprej, da ne govorimo, ne, pa jim čist nič ne pomaga. Hočem reči, da v bistvu po drugi strani, ne, je to, da nekdo karkoli konzumira ali ne konzumira, še zmeri nič ne pomeni, ne. Ali da bo nekdo zaradi tega, kar kadi travo ali karkoli, da bo zaradi tega delal boljšo muziko. Prosto. Ni čist res. Drugače si tudi motorist. Povej malo, kaj voziš ti? Da ne bo mislil, da imaš ves pol nekaj razgrade. Ja. V bistvu zdaj imam Kawasaki 1500, Minstrik se imenuje, ampak je v bistvu ful predelan, 2-cilindra motor. To si iz Nemčije pripelil? V bistvu sem ga kupil v Italiji. V Italiji? Ja. In to čist pri francoski meji. Aha, okay.
En tak redek model, pa sem v bistvu kar zadovoljen. Ogromen. Ne? Ogromen. To je v bistvu vse, še en nasvet za mlade ustvarjalce slovenske. V bistvu, meni se zdi najbolj pomembno to, da bendi ne imitirajo nobenega. Ne? Zdi se mi, da je imitacija najslabša varianta, s katero se začne. Lahko začne delati. Zdi se mi boljše, da se dela nekaj, ker mogoče ni tako atraktivno, ampak da je nekakor izhajajo iz sebe, ne pa iz tega, da imitirajo nekoga. Ne. Ker ta imitacija nikoli ne pripelje daleč. Ne. Čeprav je mogoče kratkoročno se obeta neki uspeh ali karkoli, ampak v bistvu prej ali slej se konča v slepi ulici. Ne? Z nami je bil Aldo Ivančič. Lep pozdrav sem. To je to. To je to. The best. The best.